Pozdravljeni iz Music Maxa. Danes vam predstavljamo novo Casio klaviaturo Casio Tone LKS250. Model je namenjen za učenje, za zabavo, premore 61 klavirsko oblikovanih tipk z dinamiko ter razen klavirja še 400 ostalih odličnih zvokov. Razen igranja kot klavir, klaviatura omogoča tudi igranje z avtomatsko spremljavo. Ritmo je na razpolago 77 in pokrivajo skoraj vsa glasbena področja. Za ljubitelje bolj modernih glasbenih zvrsti je tukaj tudi dance mode. Da slišimo še malo tega. Za popolno zadovoljstvo vam klaviatura omogoča tudi priklop mikrofona, audio povezavo z telefonom, MIDI USB povezavo z tablico in z osebnim računalnikom. Kot ste verjetno opazili, se med igranjem tipke na klaviaturi svetijo. Te lučke imajo en poseben namen, olajšajo namreč učenje. Pa da vidimo.